V današnji vlogi za kazenski postopek proti predsedniku države Borutu Pahorju in njegovemu mentorju Milanu Kučanu glede incidenta, ki gre v petek, novembra 5. 2021, se zgodilo se je ob uri 9 zjutraj. Se pravi, tega incidenta tukaj, kot sem ga opisal, če kdo ni seznanjen, o čemu govorim. Tole je nadaljevanje opisa incidenta, kjer sem predstavil okoliščine. Okoliščine glede moje vzvratne vožnje, pri kateri je prišlo do manjšega trka z mirujočim se vozilom, se pravi z parkiranim vozilom pred kliniko v Ločni v Novem mestu. Se pravi predstavitev okoliščin, potem kaj sta si omenjena gospoda, proti katerim vlagam kazensko obtožbo za pregon. Se pravi, kaj sta si obetala od te nesreče, kako, kakšno podporo sta gospoda tudi dobila iz tujine, od koga. V zadnjem delu pa sem tukaj na vse zadnje predstavil tudi audio posnetke, tako iz klinike, kakor novomeške policijske uprave. V temu videu, no, od spodaj sem še objavil original audio zapiske. V temu videu zdaj pa bom predstavil, kakor sem predhodno omenil, same okoliščine nesreče, se pravi gospoda, ki je bil že upleten v to mojo zadevo MK Ultra, primer MK Ultra je sodeloval v tej zadevi od samega leta 2005, se pravi, ko je prišlo do trka med Belorusom, Sergejem in njegovim očetom. Se pravi, ko je Belorus, Sergej z vzvratno vožnjo ravno na tem parkirnem prostoru povzročil, mislim, da večjo škodo od tega, kar sem jaz povzročil. Je bilo zanimivo, da sem moral še, čeprav sem imel v vzvratni vožnji, da sem moral še dodati plin avtomobilu, da je avto šel nazaj. Zaradi tega je tudi do tistega trka, ki je prebil tisto plastiko odbijač, sicer tega sploh tudi tega ne bi bilo. Ker moja vožnja, moj namen vožnja, ni bil niti takšna hitrost pri celi zadevi. Ok, kot je razvidno iz audija tukaj v slovenskem jeziku je, nisem ravnal z gospodom v nasprotju etike, prav nasprotno sem za njim ravnal z spoštovanjem, predvsem me je zanimalo, predvsem sem mu upravičil, da je prišel do tega trka. Vesel sem bil, da se mu ničesa ni zgodilo. Bo me je zanimalo njegovo vzdušje, nisem mu hotel dneva pokvarti, pa prav nasprotno razvidno, da je bil gospod precej agresiven do mene, pa ne za namenom, da bi mi hotel, kakor mi je sam obrazložil, ko bo do tega prišlo. Ja, med tem pranjem možganov mi je gospod pri strani povedal, da bo moral izvedi določene stvari, da bo je od njega te stvari zahteval. To je se prav takšen odnos do mene, češ vozniško, kdo ti je dal vozniško, nauče voziti v tem smislu, ker so si obetali nekakšno agresivno zadevo, verjetno, preko katere bi se potem tudi verjetno policija umešala in tako naprej. Moram pa povedati, glede drugih stvari, sicer je insisteral, da pri policiji, klicu policije bi prišlo
dokazni 150 evrov, da mi dejansko dela uslugo, vendar sem razjasnil v omenjenem videu, da je bilo to predvsem mišljeno za to, da se jaz enkrat, ko bi mi kapnilo, kaj se je v resnici zgodilo, ne bi sploh zglasil na policiji. Tako je delovalo to pranje možganov. Je pa eno stvar tudi naredil, gospod, verjetno mu s tem, ko povem, sploh usluge ne delam. Ja, še eno stvar je povedal, ampak to stvar bom pa jaz povedal samo takrat, ko bo policija dejansko to zadevo v roke vzela in jo raziskala. To ni slab gospod, ta gospod sem omenil, je bil omenjen za svojim očetom opleten na to zadevo že od leta 2005. Jo poznam, vem za hišo, kje jo imajo, kako, kdo so te ljudje, lahko jo iz glave upišem. Badva, oče, sin, sta fejst možaka, po mojem mnenju. Gospod je zaposlen v tovarni zdravil Krka, ne vem, kaj bi drugega povedal. Splet okoliščin, kakor se zdi, v kateri je bil gospod prisiljen. So ga pa razrajcal še v ene druge stvari, ne vem, v enem določenem obdobju se mi je zdelo, da je tudi on zgubil mozg, da se je tudi na njemu utrgalo, ampak nisem prepričan. Jaz mislim, da je veliko ljudi bilo dobesedno posiljenih kot je zadeva, ker sem omenil ob strani, mi je pa še zmeraj namignul določene stvari tudi. Tako, da vam bom predstavil ta audio posnetek v slovenskem jeziku, tako da se boste lahko sami ustvarili podobo. Sem rekel, ta posnetek se nanaša na tole zadevo tukaj, še enkrat bom ponovil, v kateri sem podal zahtevo organom pregona, tožilstvu, sodstvu, policiji za takojšnji kazenski pregon predsednike države Boruta Pahorja in njegovega mentorja Milana Kučana, katera se to zadevo izpeljala preko beloruskega predsednika Lukašenka, se pravi, tukaj imamo spet Beograd pa Moskvo, Putina pa Aleksandra Vučiča. Naslednje pa vabim na audio posnetek. V predhodnjem videu sem omenil, kako sem imel dejansko z gospodom noter v avtomobilu. Gospod si osiguril, da sem jaz sedel zraven njega, da sem imel pas vse privezan. Pa je rekel, takole, vidiš, se bo slabo zgodilo, vidiš, ko gre avto gre nazaj, takrat jaz potegnem in se prebijem v njega, še dodam hitrost. To se je verjetno ponovilo v avtomobilu dvakrat. Niti ni bilo policistom, katere sem srečal na policijski upravi Novo mesto, vseeno za to zadevo. Pravzaprav, jaz sem bil zelo jezen, ko sem jih srečal, zaradi tega, ker tu meni reči, da nov šup pa lisice tem ljudem nataknu. V tistem trenutku je za me nekaj tako kot, veste, jaz sem tist, ko sem zgubil 30 let, ok, se, morda se upravičujem obem policistom, ker jaz sem bil, jaz vam povem, za me je to vse skupaj preko hecna stvar. Avtor, geni tega trka, ponovitve, se pravi, predhodno, ko so me dal, da sem zrav njega sedel, se pravi, te šizofrenije, paranoje, avtor tega idiotizma, ni bil nihče drug kot Aleksandar Lukašenko. In jaz sem rekel to zaradi policistov, zaradi tega, ker vsi tri policisti vem, da ta zadeva njim ni bila pogodu, vem, da jim ta zadeva ni bila všeč, to je idiotizem, ker se je tukaj dogajalo, vendar preko Boruta Pahorja je gospod Lukašenko dobil tisto, kar je hotel. Dobil je tisto, kar je verjel, da me bo dejansko prisilil, da bom videl stvari, tako, kot on hoče,
zato da me bo pač uničil, zgleda, ne? Se v tem je bila poanta gospoda Aleksandra Lukašenka pa gospoda Vladimirja Putina. Zaradi tega sem moral, zaradi tega so se take stvari zgodile. Jaz pa tu vem, da je tu prišlo iz glave Aleksandra Lukašenka. No, ne vam razložim, zakaj to zadevo vem, da to gospod ni hotel narediti, moral je narediti, hočeš, nočeš. Samo zato, da si je rešil lastno glavo. Kako jaz to zadevo vem? Zelo, zelo, zelo enostavna stvar. Evo kako, takole lejte. Vidite kako, takole lejte. Tudi tukaj je bilo leto 2017, se je pisalo, ko sem bil jaz v Belorusiji. In kar pač bi moral plačati ne vem koliko denarja, zato da bi me spustili čez mejo na Poljsko. Pravzaprav nisem čisto sigurno, šlo je za nekakšno turistično vizo, katere jaz nisem mu. Sem moral jeti nazaj v Belorusijo in tako naprej. Vam povem, da na tem mejnem prehodu policist, ki je mene pripeljal na to policijsko postajo, je tako mečkana policijska postaja. Takole je, lejte. Policist, ki je mene pripeljal na policijsko postajo, oziroma policisti, oziroma tem mejni, kako bi rekel, stražari, kakorkoli, policisti na meji beloruski, so z mano ravnali kot z živaljo na način, da so ponovili točno predhodno zadevo, s tem, da so me dol vzeli z avtobusa, z drogeranga, in so ponavljali te zadeve, kako ima ta gospod, ki bo mene peljal na to policijsko postajo, ker to je bilo najbližje mestece tlele. Ko se bova pelala, to so bile popolnoma nore šizofrenične stvari, takšne, če se bo potegnil ven, da ima nož, v velikanski lovski nož noter v prtlažniku, s katerim me bo zaklal, pištolo, s katero me bo ustrelil, češ, da se bo vapelala, potem pa nekje v sred te poti, na samem, da bo ustavil, pištolo ven potegnil in da me bo ustrelil, trdil, da sem ga napadil in tako naprej. Draga moja gospoda, to je Belorusija, to je Aleksandr Lukašenko, tako se je zgodilo ne vem kolikrat, do takšne mere, da so v mene beloruski stražali policisti dobesedno, ko me je peljal z avtomobilom, se je ustavil, revolver je ven potegnil, v mene ga je uperil, govoril je, da me bo ustrelil. V bistvu je hotel od mene na vsak način dobiti reakcijo, tisto, da bom jaz, da sem bil zdrgeran, da bom jaz skočil na njega. Kar, veste, o čemu je stvar. No, na kar je tudi obrnil sprožilec in sprožil v mene prazen naboj. To sem naredil kar nekaj krat. Hotel so mi popolnoma uničiti živce s tem, ko sem bil zdrogeran. Samo to, da vam povem, kdo je gospod Aleksandr Lukašenko, kako daleč je šel. Zakaj jaz vem, da gospod, ki je zraven mene, oziroma ki je mu zraven sebe noter v avtomobilu, ki je bil primoran v takšne okoliščine tukaj v Novem mestu, preko Boruta Pahorja, preko Milana Kučana. Zato vem, da je bil Aleksandr Lukašenko. Aleksandr Lukašenko je norc, to je psihopat. To je bolezen, katero sem jaz zdobil tukaj 95. leta. Potem pa 2012 ga bil proglašen za paranoidnega šizofrenika, da boste verili, zaradi katere je moralo moje življenje biti raztrgano. Od oblek do služb do vsega. Norc je potem naprej namigoval v Belorusiji, se pravi, ko me je peljal, v realnosti, ko sem se pripeljal na ta prehod, so me skipali dol, nimate te turistične vize, ok, morate nazaj v Belorusijo po to vizo,
najbližje stane tuk tuk in tako naprej. Se pravi, pelo me je ta policist, katerega so uporabljali pod to proceduro MK Ultra. In se je začela pizderija po poti, ko smo se pelali. Naredili so tam na tisti policijski postaji tako vzdušje, kot se ga izvaja med MK Ultra, potem so se peljala in je prav počas peljal in prav, da take stvari češ, da bo to in tako naprej. Omenil je tudi, da ima nož noter v prtlažniku in take prfukinarije. Res je, prišla so do take točke, čudne, da sem se prav blesovo počutil, oziroma sem ugotovil, da sem v rokah norca. Res, lahko bi ustavil gospod, pa lahko bi potegnil strelno orožje, pa me ustrelil, ker jaz na policista roke ne bi vzdignil. Enostavno povedano. Tako to gre. V državi taki, kot je Aleksandar Lukašenko vladar, nič ni, kar se ne more zgoditi. To je država v rokah norca. Danes vem to bolj kot kadarkoli pred tem. Se zavedam, da sem bil v rokah norca leta 2017. No, tega jaz nisem hotel. V takšni okoliči so me prosili norci tukaj v Sloveniji. Tisti, ki so pisali na psihiatriji, kako in kaj, pa še drugi, veliko drugih. Morda tisti na psihiatriji še najmanj krivi. V glavno na policijski polistaji, na tele policijski postaji, ki me je pripelil, so imeli tudi MK Ultra scenarij tukaj. MK Ultra scenarij za policijsko postajo je bil pa, da enkrat, ko me bojo noter v policijsko postajo dobili, da me bojo napadli in podobna stvar, da se lahko ponovičeš, da lahko trdijo enkrat, ker sem not, nobeden ne bo videl, kako in kaj, da sem jaz njih napadil in tako naprej. Zaradi tega sem odklonil, nisem hotel noter jed v to policijsko postajo. Policijska je prišla ven, ni dovolila niti, da bi fotografiral policijske postaje. Norc, katerega je pa Lukašenko uporabil, veste, mislim, da veliko ljudi bi tega norca, tega stražarja, mislim, težko, bom rekel, težko sem se zadržal na tele železniški postaji, da dejansko, da nisem šel, pa oziroma tukaj, lejte, vidite, pred to policijsko postajo je ta norc, ta obmejni stražar, mene zagrabil in me je začel noter vlečiti. To me je kar nasilno me je zagrabil, pa me je kar začel vleči noter v policijsko postajo, vendar mu tega nisem dovolil. Pa je šel pa noter v policijsko postajo po pomoč, da bi isto stvar naredil. Jaz bežal tudi nisem. Odklonil sem. Enostavno, ni imel pravice tega delati, to je bil nasilno dejanje. Prišel je do odločitve, da se vrnem nazaj v Vitebsk. Zapeljal me je na tole postajo tukaj, na tej postaji tukaj, avtobusni, železniški avtobus naj bila, je norc čakal, da sem kupil karto za Vitebsk. Dobesedno je tam ob men stel pa gledal, tako kot da sem zapornik, da bom kupil seb vozovnico do Vitebska, kamor se bom vrnil. To je realno, se pravi iz Poljsko, Beloruske meje, nazaj v Vitebsk, brez spanja, to je kar šlo po takšnimi okoliščinami, vam povem človek, težko sem se zadržal, še zaradi tega, ker mi je grozil, ni šel stran, grozil mi je, psoval me je tukaj na tele postaji, da ga nisem namahal. Vam povem, če bi enkrat začel ga mahat, bi ga tako namahal, da ta človek se ne bi na noge več postavil. Ampak to, dragi moji, je država gospoda Aleksandra Lukašenka. Pravega paranoida, pravega norca, pravega šizofrenika. Bolnika, težko, da ga najdete na svetu norca tazga, kot je to. To je to.
Zato vem, da to, kar se je zgodilo v Novem mestu s tem gospodom, je bil enostavno povedano prisiljen preko gospoda Milana Kučana, gospoda Boruta Paharja v dejanje, katerega sem omenil. Se pravi, da bi imel v avtomobilu predhodno, kot sem omenil v videu tukaj, zraven njega sem moral sedeti, na kar je izvedel, se izvedel karambol z mano noter v avtomobilu, dobesedno. Se pravi, tukaj v tem videu natančno pokažem, kako in kaj. Na tak način so oni bili prepričani, v bistvu, da me bojo, zelo ti bil norc, ti bil Lukašenko, da me bo 100% v uporinu, nekakšno šizojo, šizofrenijo, v kateri bom jaz dejansko trdil, da ta scenarij iz garaže, kamor me je ta beloruski gospod Sergej, katerega je Pahor tukaj pripeljal, kjer je on mene šuntil notro v tej garaži, da moram najdeti kamere na vsak način v garaži, da imajo kamere, da moram sprašati vse sostanovalce in tako naprej ljudi tam, ki parkirajo, moram prijeti do te kamere, da bom dobil video posnetek. Zdaj mi so že del, so mi že začrtali v glavo, da so se res oni prikradili iz, češ, kot da so se prikradili iz garaže in da so se postavili točno na tisto mesto, s tem, da so imeli tist trak, katerega so sami lahko videli v posnetku, ravno odzadi z avtomobilom, tako kot so obljubili, da bo bilo, in so samo čakali, da se jaz grem nazaj, da se spustim po dolini dol v Rikverc, se pravi vzvratno, na kar je trg in tukaj zahtevam dokaz, se pravi video, se pravi obtožim jih, naklepnega, kako so tam postavili avto, takrat, ko sem se jaz pelal vzvratno s tem, da bi trčil avto. No, in tu bi bil potem dokaz psihiatrom, da jaz dejansko sem bolan. To je gospod Lukašenko hotel dobesedno na takšen način pridobiti. Zaradi tega jaz zahtevam kazenski pregon predsednika države Boruta Pahorja in Milana Kučana zdaj. Danes, lisice na njih. Evo, še danes fototerapija reva. No, za ene pa analize sploh niso pozabljene. Jaz imam recimo starše štiri doma, delujoče, to moram povedati. In verjetno bi se še kakšna stara tudi našla. Lahko greš, va? Tri leta nazaj. Pa se bomo odkar spustno, da bo šla, že pošla, ampak ta stres gre ven, tamte. Da se mi so parkirat. Ampak, če se ti modi, no. In je dejansko se delala, tako da lepi spomini pa še barvo iz kaminjera, z veseljem do še kdaj. In kaj je takrat napisala z Meliko? Eno besilo, sama srce sem jo pol dala na hladilnik, da si nisem podabila. Pa ti misliš, da je bilo? Jaz ti rekla, mogoče dala kakšno tako, daj se ljubček svojemu možu. Jaz sem bolj mislil, ne smetije, ok, taga. Okay. Kaj pa ste vi nazadne, kdaj ste nazadne pisal z Meliko? Čas je, da vas slišimo v etru. Pokličite našo Klementino. Nič 41, 30, 40, 50. Poček me dajem tudi tuž. Policija je opricala. Sploh ga nisem videl. Ja, če ne izgledal.
prošlom sezoni. Ja, ne, ja sam kurat. Koli vas pa onda? Katero pa jes, ima. Zdaj sem še jes malo potresen. A ja, ne zvrdu, da. Učekujem se. Sam notar Nimec? Sam sam spomnil. Airbag, ali je ta zdaj sem ni odprl net, ne? Boste avto nazaj pomaknil.
jaz sem mislil tam noter je, ki je on stric bil. Ja, pa bi šel, ne? Ja. Ali se pa 25? Prosim. Ali se pa se 25 odmota, nazaj bi rekel skorino, ne? Zaradi tega, ker je na avto prihajal s tisti strani gor, veste. Oziroma iz te strani gor, jaz sem bil pa tlele, veste, se stavljal. Sem vidil, ne. Kako da vam zapasim osem, nekaj, da ga najmodr slače. Evo, mama in noter pa dostelje. Moj fater pa tudi. A vaš oče pa tudi. No, kaj ima polica? Pa ne, sej, počakaj. Ne škodilo, počakalo, pa uredim za tega. Kaj ima polica? To pa kaj, če ima tele gor, tukaj? Nima. Nima? Aha, aha. Prečite mi gor. Ampak avto bo moralo omakniti, ko bo nekdo se zrn, ko... Se mi zdi, da drugače nosi to. Jej, jej, jej. Moram tudi vašo polico imeti za kočo. Kako ga moramo da se zavljati? A res? Ja, sem, da sem jaz zajevo spas. Da sem definitivno, prosim? Zdor napišel in spas. No, mislim, tukaj se ti ne peče. Tukaj sem jaz naredil svoje in peče. Ni sporno. Žal me, da sem vas stvaral tudi za pretresi, tako da. Ti se upravičuje, ne? Ne vem, če ste tega navajen, ampak pizda rija mene je čist, jaz sem bil, wow. Zdaj sem zajebal, jaz sem rekel. Vsega na cesti bude še hujše srečen. A res? Ja. Kaj pa počnete ti? Voz. Aha. Ok, vznik. Zdaj pa če je nutra, bi svi dobro. Ne vem, če. Ja, pa kaj. Tukaj smo desnisto popisali. Pač, se zgodi, pač. Nisem predvideval, da je vozilo za mano in tekel. Kako sem? Kako pogledal? Se malo učili, gledamo. Kako da stvar, da se predvideval učili, bilo kaj? Je se vedno prezvisi, da je prav tebe? Mami, čakaj, samo tele bova, jaz sem se trbil noter do spora. Tam na Benske, ne, se vidi, da bi bilo. A ste poklistil koga? Ne, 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 se drugi je, zato ja sem poklistil. Imaš nekaj še nasluči, kaj je napisal? A ne, hej pisat. Ok, da vidim, če imam. Ja, še Benske. Ne, bi smel nekaj pisat. Thank you.
Ja, to je res nekaj. Mami, daj mi je slogan, rekel pa pej po svinčnik noter, lepo prosim. Svinčnik pej ti skrat mi. Prosim? Noter, ordinacija. Kako da ne? Aha, se dela, zdaj dela se pravi. Evo, evo. Ker je njegov dela, se dela. Ne pa tale. Sranje, sranje, sranje. Kako? Ja, lej, tam je še en gospod ven, jaz sem tukaj ustavil se gor in sem se nazaj spustil, da bom noter zavil tam. Kaj bi bil gospod tukaj parkiran, no, ampak nisem ga videl, no, ki bojo. Tam je eden pa iz vrha gor prihaja, razumem. To je tudi, čist tu. Tele so dobre automobili, tele vaši, tele tale škodičko. Ne, jaz se ne maram škoda, ampak tam je pol še. Zdaj, to so nehal delo. So jo nehal delo, kaj? Ja, pa gdje sam je še. Drugi mi pol še še nekaj. Ja, zmeri je potrebno, gospod se mora odbati, odbiti, mora vse in tako naprej. Jaz sem poslikal, zatevel in tako naprej. Tako da, nimaš kaj. Ne bom nič premahnil, gospod ne bo autoriziral. Tu sem jaz zajebil, jaz sem napakal na redu, tu si je. To me navniče tudi, da bo prav, ne? Seveda ta zadeva, da ne bova, ne? Neke... Nimo glede, jaz sem Boštjan. Boštjan Avšek sem. Jaz sem na svoje zniske tudi, ne? Ja, tudi se na svoje. Tudi se svi tako lepujem, tako na svoje. Pri kateri firmi pa vi delate? V Krki. V Krki? Aha, ok. V Krki. Gospod dela pa v Krki, voznik. In se pelete gor na Poljsko, kaj pa tko? Ne, če samo tle po Sloveniji. A res? Aha, ok. Tu lokalno razvažete tukaj tem lekarnom ali te kazi? Ne, ne, vse bom dobro. Prosim? Vse bom dobro. Aha, ok. Mami, kaj si vprašal zdaj?
Ne, jaz bom poklical pol Andreju, ko vprašal malo te zadeve, kako in kaj je pač. Ali pa te za gospoda, to ni važno, njega ali pa. Da pove, če je vse tukaj mora biti, ne, ampak to je v glavnem tukaj, ne, pač. Ne, tu zavarovalnica povrne. Stoški, če so stoški, no, se tu moramo še vidjeti. Ja, iz tvoje police gre. Iz police gre, ne? Ja. Sem pa gre gor, ne, cena za policom, da bi to za zavarovanje. Tu pa gre za zavarovanje, kako ne gre. Boste vi tu malo to prvo pogledati? To moraš biti na tvoje zavarovanice. To imaš pri tvoje zarovalnice. To imaš pri tvoje zarovalnice, kakšne pogoje imaš pri njega. Kaj bi bi, recimo, kaj tako najcenejš, da če jaz ti bi ne bo? Ne vem, to je na tebi se odločiš. Recimo kaj, recimo, bi bilo? Ja, no, dejte, se ste Madonna, se ste... Ja, reče, na tebi se odločiš, vi ti ne moram reči, kaj ne boš, ne? Boš zdaj vplačaš, če je malo škoda, ne? Če se spolo zelo. No? Tu pa jaz spolnim tale, ne? Ok. Tu se boste poslikal, što kaj je noč. Na bel je, ne? Ne bi me razvijel. On ne bo prišel. Da misliš, ja, ja. Zato, kar on ne hodi, treba njemu priditi. Ja. On ne hodi otrok. Če bi ti pokličil, velje na krvlo, mu 150 euro zaplačil. Ja, ti pa še kazen bi bilo, ne? Ja, 150 euro bi kričal o kazen, če bi ti pokličil. Hvala ti je... Evi ratuje, ne? Ja, hvala ti. Ker je to, narodajno za vzranjico je evropsko poročilo, ne? Tako da lahko pokličem, ampak pač... Ne, ne, rajš ne. Ne. Jedin od tudi pol, da nekaj. In tam pride pol, moram pravi učit svoje pol. Ni potrebe za tega. A ne vem, če bi kazen za tole plačil. Si, na taj zmeri to prijede, bo skakne vršel. Na stol nikoli ne prijede, ne vem. Kazen da, jo. Ja. Ja. Srčom ti da, ja, potrebe, če te ranki so. Ja. Kitek je dve koki, potem vsak bo dejan. Joj, to mi je lahko svinčnik posvor, a da, pa. Evo. Evo, pa.
Pravzaprav jaz sam ne moram očeta gor napisati, ne se tudi od očeta avdje. Ja, njega, sebe spade. To je odal. Tako ja. Gor je odal po policiji. Sebe spade, ne znam, ja. Sam bez dobro podatke iz Splita. Sebe rešla, ne? Ja, ja. Nekako vozilo oziroma avto kot tega. To je zrovalno policiji. In predvidevam, da vozniško dovoljenje je pa tole tlale, ne da? Ali je tole? Tole pa se ima ključe
sem mu tvara poslala, nisem prepričan, ali se te ukvarjala. Tole je zavarovanec Ana, a se si moja mama, tole pa oče, a se sada, pa sem napisala. Ista je. Samo ker je... Ja. Avto je pisano kot njega, ampak vidi, da je ona zanima več izpita, mama na njega. Vidi, da je on čisto bila napisana. To, a mama napisam, pa da. Ti kar fatra napiš. Če slikate to zadevo, tu tole, kar dajte poslikati. Če se ono ker ga napišeš, to je tako po drugem napisane. Ker je tak, ko daš številko... To sem mesto. Lesnik je oče. Že dovolj, da sem jaz tu naredil, da to moje avto ni in... Tole kasko ni zavarovano, ne da je. Ok, ne je vrlo, kot pa je. Nima veze, ne. Ja. Ok, dajte malo, da priječi tu. Če še kaj zelo zavarovano, to si dajalo vzvratno, da sem se dal, da bo pač to zelo vzilo, da kaj napišeš. Tukaj tega še ne moramo neč reči, zdaj, ker moramo automobil, da se ne napišeš. Da, še vidiš, zdaj je... Srdina, žale desno, na braniku. Ja, od pizda sam ne mislim, moram ni cesar. Tu, ko se malo te promakne, pa onda to vidim. Srdina, je. Tu, sada sve. Perda. Блок 9.15, да? Просим. Я за 9.15. Ай, реку бы там 9, озерома 9, некий тазгер бы реку. 9. Раз, 9.15. Время среды, Moje škoda na temu. Ja, sej ne veš, je plastika, lej, tudi je plastika, vidim. Ne vidim. Kje se pela? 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 Ja, moraš premakniti.
A pa ste vi malo nazaj prebacno, da bi mi ostalo? Sploh nima nič, ko je. Vata na vašem automobilu še prebacki. Ja, ampak pole je pa dobro rutero. Ja, to je nekaj. Če enkrat sem to podaril, da mu že nosilcem gleda na braniku, ne, moja popasti, to nikoli ne veš. Če mu zelo zame, že kaj je. Notrni del simulist, pa je na rok. Što sem tako? Ja, kukar bo, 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 kukar bo, bo, jer se ono ne ču. Treba je porihtat. Evo telefon se ima pisao kar svoj, ne? Ja. Mate ga, ne vse. Sve eno telefon ste še nije kako bi bom napisali. Sve je gore. Sve kako je telefon, sve ti se svoje da dao, ne? Sve ti se svoje da dao. Sve je telefon. Aha, telefoni sem dao tole, je tale naslov, tale e-mail sem dao. Ja, telefon je ima. Kako se bi šla pravda? Telefon. Telefon bi vam pa tudi dal. Ne. To da se ne. Zdaj, še vete, če je sajte se lahko. Oprostite za problem. Če bo kaj... Ok, oprostite, ne bo še jaz človek, ki se je zgodilo. Zdaj mi je. Hvala lepa, zdaj. Ti vam povej, kaj je zdaj? Imaš še kaj tukaj za urediti? Tle ne, bom brito še snečem pobrati. Ok. Še tole zadevo vam bom omenil, glede teh incidentov, ko sem bil zdrogeran pod MK Ultra. Incident v Belorusi, katerega sem opisal, se je zgodil. V temu mestecu obmejnemo gospod Lukašenka, žedel, da ga vidite, tega gospoda. To je ta gospod tukaj, to je predsednik Belorusije, to je ta gospod tukaj. Jaz bom rekel takole, ko so streljali v mene, takrat, ko sem bil zdrogeran, ko so me prepelali, in da so me prepelali iz Amerike, kaj povem, morda celo iz Slovenije, nimam pojma, kako so tam
Vozil so me v Belorusijo in iz Slovenije in iz Amerike in iz Poljske in iz kakorkoli, tudi iz Nemčije, z avioni, z avtobusi, z avtomobili. Tam sem bil ne vem kolikrat. Na tem obmejnem prehodu, ko so izvajali EMG Ultra, se pravi, ko sem bil zdrogiran, no, s tem, ko so hoteli, kakor se temu reče anxiety, post-traumatic stress disorder, traumatsko traumatizira človeka s tem, da se ga zdrogira, pa da se naredi eno tako, da anxiety, se pravi, da človek zgubi kontrolo v določenem trenutku, ker mu v podzavesti kapne tisto, kar so mu ubijali v glavo, takrat, ki je bil zdrogiran. On je te zadeve, s tem, da se streljali v mene, men so objasnili, da on hoče, da on mene ceni, da on hoče z mano delati, se pravi, da bom jaz njegov kao nekakšen pomočnik v Belorusiji, tako kot njegova desna roka, da ni zadovoljen z ljudmi o tem in da bi jaz njegov pomočnik bil in ne vem kaj. Takšne šizoje so se šli. In za takšno delovno mesto, za tako pozicijo, naj bi gospod Lukašenko, ki namreč menda, ker je bila tam tudi slovenska policija, smo bili tam za slovensko policijo, on naj bi bil z tega obmejnega mesta, nekje naj bi imel družino in take stvari. Ne, ne, tako to je. Tega sploh nikjer napisan ga menda ni. Naj bi teke, neke sorodnike imel tam in tako naprej. Pravzaprav kar velik stvari bi jaz tako tam, če bi šel gledat, povedal, glede njegove družine in tako naprej. Naj bi to streljanje naj bi služilo v mene, se pravi, ko sem bil zdrogeran, po njegovih besedah naj bi to služilo, da bi se prepričal, da bi se on se pravi za tako službo, da si ti lahko zraven njega, da ti si zmožen pritisk sprejeti oziroma ga preneseš. Ker je pomembna stvar za enega tazga predsednika, pomembna je gospod Aleksandar Lukašenko, da ima samo takšne ljudi, ki, tu, ki so v bistvu tukaj predani, da ti lahko v njega strelaš s pištolo in oni se predajo dobesedno smrti. Tako deleč je to šutole sranje in pač in gospod Pahor je to zadevo, moram reči, ki je bil v Belorusiji, Bog vedi kakrat, odobravo. V Belorusijo so me dobesedno vozili tudi z avioni. Imeli so neke avione z ne vem kaj, pošiljka, ne vem kaj, iz Brnika. Tudi tu se je zgodilo, da je bil let v Belorusijo. Na tem obmejnemu prehodu v Belorusiji se vem, da to nima tok veze s tem tukaj, ampak povem, odkje je ta filozofija, odkje je ta logika, kdo je to zadeva zahtevo. Je bil tudi samo en norc, ki so take stvari izpuščal, mislim, da na svetu. Gospod Aleksandar Lukašenko. Povedal bom takole, ljudje, ki grejo v Belorusijo, oziroma na tem mejnem prehodu, so me hoteli primarno prepričati, prav polsko-beloruskom prehodu, da sem nekakšen špion, so hoteli dokazati na način, na take nore stvari. V bistvu, jaz nisem hotel jeti v evropsko skupnost. Jaz sem tam eno punco spoznal. Belorusija mi je bila zelo všeč in jaz se enostavno povedano tako, ker se gre žensk, pa tako pa ljudi drugač. Nisem hotel nazaj več jeti v evropsko skupnost. V bistvu, lejte, tam so mi dodelili status normalnega človeka. Tam sem šel k psihiatru in psihiatr, ki je bil itak v MK Altri v tem postopku oziroma zdravniškem pregledu, katerega sem jaz že dal čez, ko so me operali v Belorusijo, so mi podpisali, da sem normalen človek in tako naprej. S tem, da so me pa marice oziroma ambulanska vozila skozi sledila. Kamorkoli sem šel za Tatjanoško, za Tatjano. To je
pač dekle, katera je bila že upleteno v ta MK Ultra postopek, belorusko dekle od leta 95. In ona je prišla pa v Slovenijo z Putinovim timom v bistvu. Veliko stvari, ki ne bom niti se spustil, ne maram, da ne bi koga še res v kakšne probleme dobil in tako naprej. V glavnem, že kar da, zaradi stvari, katere sem omenil. V glavnem, meni je bilo zelo lepo, nama oziroma je bilo lepo, tako lepo, da jaz sem hotel se oženiti z njo, jaz sem jo zaprosil, ona je sprejela. Moj namen je bil vrniti se v Slovenijo, v bistvu dobiti tole, tam so zahtevali tele dokumente odločitve, katere sem imel iz Združene države Amerik, ker tam sem se pač ločil. No in potem bi jaz odpeketal veselo nazaj v Belorusijo, če pa tu ne bi šlo, bi pa ona tle prišla ali kakorkoli. In oni so hoteli meni na tem prehodu vsekakor dokazati, čuž, da sem jaz nekakšen ameriški špion, ne vem kakšen špion, morda nemški ali kakšen špion, ki je tam zato, ne vem. Prav naganjali so me na to, da to ni dobra država, ta Belorusija in tako naprej, tako naprej. Pa so me pa na tisto pot hudičevo pelali s tistim nožem, pa s pištolo, ki so izvajali tako v bistvu podzavestno grožnje. So mislili, da bojo tukaj sprovocerali, da bom jaz nekako reagiral v realnosti proti temu policistu ali karkoli tazga in pa bi on lahko dejansko, seveda imajo kamere notri v avtomobilih, res pištolo ven potegnil pa me ustrelil. To je bil dejansko namen tega. Ne? Ampak, veste, psihiatrijski pregled, psihiatrični pregled, čeprav sem ga dubil, ok, od psihiatra tam v Vitebsku, državnega psihiatra, je tu eden najbolj temeljitih pregledov, kar jih lahko čez dal. Daš, oziroma je bila zdravnica, ki je šla celo meni z roko notri v anus in tako naprej, take čudne, zelo nore stvari. Lejte, takole bom povedal vam. Ta prav psihiatrični pregled mene je bil narejen na tem prehodu tamle, ker vam povem, da tole, če izvajal na komu drugmu, vam povem, ni šans, da če je kaj narobe s človekom, da nekakšna reakcija te traume ne bi prišla ven iz človeka, veste. Tisto tam je bilo tisto, kar sem jaz dokazal, da škoda in matra kukarkoli. Jaz, če bi meni nekdo rekel, da hoče jeti v Belorusijo, jaz bi ga ocenil, da človek potrebuje pomoč. Če bi pa hotel tam, ne vem, če bi mi pa rekel, da ni nič hudega, bi rekel pa, da je nekaj z njim hudo narobe v glavo. Od tam ljudje še zbežijo, normalni ljudje pa tam ne grejo. Tako, da to je to.